Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v naši prvi oddaji z naslovom Zasebna razodetja, v kateri bomo predstavljali razodetja, ki, kot beremo v katekizmu katoliške cerkve, sicer ne spadajo k zakladu vere, morajo pa pomagati, da bi živeli vero samo, če le ohranijo svojo tesno usmerjenost na Kristusa. Cerkveno učiteljstvo, ki mu pripada razločevanje zasebnih razodetij, zato ne more sprejeti takšnih, ki si domišljajo, da bodo presegla ali popravila dokončno razodetje, ki je Kristus. Slednjih seveda v naši oddaji tudi ne bomo predstavljali. Vemo, da se na Božjo besedo moramo zanesti 100%, pomeni smemo je verovati, da je zares zanesljiva. To, kar Bog napove ali obljubi v svoji besedi, se bo čisto zagotovo tudi uresničilo. Tako je Bog po Mariji, Jezusovi materi, kraljici miru, pri nas v Sloveniji, pred 30 leti na Kurešču napovedal. To bo milostni kraj, kraj ozdravljenja dušnih bolezni in ran. Kdor se bo na tem kraju z vero zatekal v moje in sinovo srce, bo ozdravljen in deležen miru, ki ga lahko dajo samo nebesa. To je velika obljuba, ki se vse skozi uresničuje na tistih, ki ji verujejo. In ker prav 10. februarja obhajamo 30. obletnico prvega izrednega Božjega posega na Kurešču nad Igom pri Ljubljani, sedaj gostimo prvega in dolgoletnega upravitelja tega svetišča, kraljice miru na Kurešču, duhovnika Salezijanca, profesorja Antona Koširja. Prav lepo pozdravljeni in dobrodošli, v veliko veselje nam je gospod Košir. Hvala lepa. In Lidijo Sušnik, stanovalko, že nekaj let sedaj v domu kraljice miru na Kurešču. Tudi vi dobrodošli na programu Slovenske katoliške televizije. Hvala, pozdravljeni. Za začetek, gospod profesor, ste zgodovinar in že od začetka ste zbirali zgodovinske podatke o tem svetišču, o razvoju Kureščka. Pa nam morda za začetek najprej povejte, kam sega čaščenje kraljice miru na Kurešču, kako daleč nazaj in kako se je do danes pravzaprav vse skupaj razvijalo. Ja, res je, kar ste že povedal. V davnih stoletjih se je prav tukaj v majhni cerkvici na vrhu tega hriba, ki ga imenujemo Kurešček, začelo čaščenje Marije kot priprošnice za mir, posebej mir v družini, pa tudi mir v svetu. No, prva cerkev je bila verjetno, ali pa skoraj gotovo je izpričano že sredi 15. stoletja. V bližini je velik turjaški grad, seveda, ki je imel veliko, turjačani so imeli veliko vlogo tudi pri razvoju teh okoliških vasic in spodbujali tudi graditev, zlasti v 15. stoletju, več manjših cerkva v tej okolici. No, zanimivo tudi, zakaj se ta hrib imenuje Kurešček. Po vsej verjetnosti je posledica tega, da so na tem hribu, ki ima čudovit razgled na velik del naše domovine, v času turških upadov, to je bilo po letu 1463, ko so Turki zasedli Bosno, pa vdirali na roparske pohode v naše kraje, so ljudje sami, da si pomagajo drug drugemu z opozorilnimi kresovi, naznanjali turško nevarnost. No, zanimivo pa je, da so v tej cerkvici, Marijini, od vsega začetka častili Marijo kot priprošnico za mir in je v ljudski pobožnosti dobila ime kraljica miru. Že ko je nastala prva cerkev? Po vsej verjetnosti. Zakaj? Legende, ki nekako skušajo razložiti tudi vzrok, zakaj so tako na tem hribu zgradili prvo cerkev in jo posvetili Mariji pri prošnici za mir. Legenda, ki je bila upodobljena tudi na freski v porušeni cerkvi, pripoveduje, da sta dve družini, graščinski družini, bili med seboj v hudi sporu, sovraštvu. Tako da je sin ene družine na drugo zagrešil zločin, umora in je bil obsojen na smrt. Takrat pa naj bi se nekateri pobožni ljudje začeli pogovarjati. Prosimo Marijo, naj ona posreduje,
da bo prišlo do sprave in odpuščanja. No, molitev je bila uslišana, ta fant, obsojen na smrt, je bil pomiloščen in v zahvalo naj bi obe družini prav postavile prvo cerkvico, posvečeno Mariji pri prošnici za mir, kraljici miru. No, gotovo je ta torej vest o uslišanih na tem kraju zbudila tudi zanimanje in romarske obiske, tako da se že v 16. stoletju se zelo uveljavi ta cerkvica kot romarsko svetišče. Že Valvazor 1689 ga je obiskal, pa zapisal poleg nekih legend, ki jih je slišal, tudi to, da so romari pri tej cerkvi zelo številni. No, višek je bil pa tega romarskega navdušenja 18. stoletje. To je čas protireformacije, katoliške obnove, ko se zopet zelo uveljavi tudi češčenje Marije in romarski obiski pri Marijinih cerkvah. Ustanovljena je bila tudi na Kurešku bratovščina Marije kraljice miru. In 1749. leta so postavili na zunanji strani cerkve majhno kapelo, kjer je še tudi danes poslikana s to novo fresko, prav Mariji, ker so imeli prav člani bratovščine kraljice miru tudi svojo kapelo in svoje srečanje. No, to romarsko navdušenje je zlasti v 18. stoletju doseglo višek. Ob cerkvi je bila postavljena tudi hiša, ki so jo imenovali Marijina hiša za duhovnika, saj je bil tukaj nastavljen stalno duhovnik, oskrboval je pastoralno bližnje prebivalce v teh zaselkih in predvsem bil na voljo romarjem. Ko se je velika ježanska župnija razdelila, je nastala tudi župnija Golo med Igom in Kureškom, je pa vendar Kurešček zaradi posebnega pomena kot romarska cerkev ostal skupaj s tremi vasicami v okolici kot posebna pastoralna enota, ki je imela svojega duhovnika, ta je bil podrejen ižanskemu župniku, torej kuracija ali pastoralna enota za to področje in za romarje. No, v 19. stoletju, že konec 18. stoletja, za časa Jožefa II. Cesarja, se je romarski obiski so se močno zmanjšali, saj cesar je bil nasprotnik romanjem, nekatere romarske cerkve so celo podrli, no, Kurešček je ostal, romarska cerkev, predvsem za bližno okolico, svojim duhovnikom in tako je trajalo pravzaprav vse do druge svetovne vojne. Med drugo svetovno vojno je bilo to območje zelo prizadeto. Zelo zgodaj so se začeli pojavljati prvi partizanski borci. Italijanski okupator pod italijansko območje je bilo tudi to področje. Je skušal preprečiti delovanje partizanov, zato so že 42. leta potem organizirali take pohode, požgali vasice, požgan je bil tudi duhovniška hiša na Kurešku, Marijina hiša, cerkev je ostala še nepoškodovana in vse do konca vojne tudi ni pretrpela večjih poškodb. Je postala pa žrtev po vojnem obdobju, take vandalske skupine, ki seveda proti njim nihče ni kaj ukrepal, so razbile vrata, sežgali so klopi, oskrunili tudi kipe. Božja služba je bila še leta 1947, redno tudi žegnanjsko slavje, vendar
Pozneje to ni bilo več mogoče, tako da so leta 1950 želimrski župnik in župnik bližnje župnije Rob sta skupaj, obe župniji gravitirata tudi v Kurešku, so skupaj z domačini, kakšnih 30 jih je bilo zbranih, na praznik gospodovega vnebohoda izpraznili cerkev, oskrunjen kip Marije kraljice miru, ki je bil do takrat na glavnem oltarju, so odnesli najprej v Želimle, potem pa v hrambo na škofijo, tudi druge predmete in posebej kipe in slike so deloma rešili, nekaj jih je pa že bilo uničenih že prej. No, takrat cerkev razpada, vsi poskusi, da bi jo kakorkoli zaščitili, niso bili dovoljeni, viharji so odgrnili strehe, odnesli, cerkev se je začela rušiti. No, leta 1970, na predvečer 1. maja, se je ob kurjenju kresa vžgal še zvonik, ker sta bila še dva zvonova. To je bil tako rekoč smrtni udarec. V naslednjih letih je bil tukaj ruševina in vedno večji kup ruševin, ker so se zidovi podirali. Se je zgledalo, da ne bo nikdar več tudi tukaj kraj molitve, še zlasti zato, ker praktično tudi med ljudmi je usihal spomin. Le najstarejši, verni ljudje, nekaj sem jih poznal, ko sem prišel 89. leta na Ig in tudi se seznanil z ljudmi tukaj, so pa še vedno zaupali in verjeli. To je Marijin kraj in Marija se bo vrnila. Se spomnim, ena stara žena, že malo sklerotična, prvič, ko sem jo srečal na visokem, prvo, kar me je vprašala, kdaj boste pa Marijo nazaj pripeljali? Seveda, človeško gledano ni bilo tega upanja, vendar Božji načrti in Marijina želja je pa pokazala, da je tudi drugače mogoče. Naj vas prekinem samo toliko, tudi ljubljanski škofje so zelo upoštevali Kurešče, kaj ne? Že leta 40 menda naj bi ljubljanski škof Gregorij Rožman posebej organiziral romanje na Kurešček, ne? S posebnim namenom tudi. Posebnim namenom, ja. To je bilo seveda, to je prav ta veliko romanje, ki ga je organiziral in povabil vernike na to romanje, takratni ljubljanski škof Gregorij Rožman, je Kurešček zelo zopet pripeljalo v ospredje tudi cerkvene javnosti. To je bilo že v začetku vojne v Evropi. Leta 40 in nevarnost, da bo tudi takratna Jugoslavija žrtev teh vojne vihre, je spodbudila prav gibanje za mir. In škof Rožman je takrat se, ne vem, spomnil seveda skupaj z drugimi, saj imamo tukaj v bližini stoletja cerkov, kjer se časti Marija kot kraljica miru. Dajmo se obrniti k Mariji in prositi. Gospod profesor, omenili ste veliko prelomnico za Kurešček, leto 1989, takrat vemo, da je oče France Špelič videc z Kureščka, takrat stalni diakon v katoliški cerkvi in poročen mož, obiskal Međugorje in tam doživel posebno Marijino bližino, Marija se mu je prikazala in mu takrat tudi dejala, naj se obnovi molitev na zapuščenem in pozabljenem kraju. No, kako so se potem ti dogodki odvile naprej? Kako je potem oče Špelič prišel na Kurešček? Ja, to je prav zanimiva zgodba in sem vesel, da sem nekako tudi jaz postal del te zgodbe. Ja, saj ste od leta 89 tudi... Jaz sem prav takrat prišel nepričakovano na Ig za župnika. Sem imel še delo oziroma poučval sem v gimnaziji Želimle, poleg pastoralnega dela. In seveda prav to prvo leto mojega bivanja na
na jugu. Se je že začelo na koncu tega leta govoriti tudi o Kureškom. Seveda, jaz sem Kurešček dobro poznal že desetletja, saj sem bil že Rimljan dolgo časa in je bilo to pogost sprehod tudi na ta hrib in videl ruševine, pa tudi bil seznanjen z vsemi prizadevanji, da bi cerkev rešili. Vendar takratne oblasti, zlasti tudi lokalni faktori, so preprečili vsako obnavljanje in reševanje. No, takrat pa se je začelo govoriti tudi o Kurešku. V začetku leta 90, pravzaprav 10. februarja, tudi jaz sem zvedel to novico, da je bil France Špelič, diakon, ki ga jaz nisem poznal, skupaj še z nekaterimi zlasti iz prenove v duhu na Kurešku in je doživel na poseben način srečanje z Marijo. Pri tistih ruševinah takrat. Pri tistih ruševinah. No, nekaj tednov pozneje so tudi mene obiskali, to je bil dr. Marjan Šef, jezuit, pa še dva duhovnika in nekaj tudi laikov. So bili pri nadškofu Šuštarju, so ga informirali tudi o tem srečanju z Marijo Franceta Špeliča in prosili, če škof soglaša s tem, da se začno zbirati prav pri tej ruševinah Cerkve Kraljice miru k molitvi za mir. Nadškof je bil seveda, ni imel nič proti, Franceta je poznal, diakona Franceta in mu zaupal in je rekel, samo z župnikom se dogovorite. Ne. No in so prišli tudi na ik, meni, takrat sem prvič pravzaprav bolj podrobno bil seznanjen s tem in sem videl, da so tudi resni duhovniki, ki tudi resno vzamejo to možnost, ki se je meni zdela malo verjetna najprej pri glasovih in če tudi nadškof je se s tem soglaša in je seznanjen, seveda nimam nobenega razloga, da bi kakorkoli postal ovira tistemu, kar se lahko dogaja za dobre namene. In dejansko so začeli prihajati na Kurešček, zlasti ob sobotah, večkrat je bila tudi maša za manjše skupine in zlasti je postala že takrat, leta 90, prva sobota, romarski dan. In je vstal do danes, ne? In je tako, tudi se do danes, vedno bolj. Aprila je skupina mož, zlasti iz Gorenjske, prišla in so očistili zunanjo kapelo in, kot je bilo rečeno v prvem sporočilu, pripravili nadstrešek, da je darovalec pod streho in postavili lesene križe, na križovem potu, na tem trasi, ki ga je videl France Špelič v videnju in naj bi in je to Marija priporočila in ta križov pot je seveda tudi danes, čeprav tisti prvi križi, preprosti, leseni križi iz bližne Grmovja in okolice, seveda niso več, so zdaj drugi križi. Lepši. Tudi nekatera sporočila ste dali vtisniti na lesene table. Pomembna sporočila, ki jih je Marija dala tukaj na Kurešku, tudi na tej trasi križevega pota. Križevega pota, ja, s tem. Ja, je kar tudi spodaj pri križu, ko se pride pod cerkvijo sedanjo na Kurešek, ker so tudi značilna sporočila in tudi potem, tudi naprej. Bomo se sedaj dotaknili teh sporočil. Lidija Sušnik, prejle na začetku sem dejal, vi že sedaj nekaj let stanujete v domu Kraljice miru na Kurešku. V zadnjih letih ste se zelo poglabljali v njena sporočila, nekako kar raziskovali to vsebino. Najprej me pa zanima, ker vem, da ste igralka po vaši profesiji,
Kako to, da ste zapustili vaš poklic in se preselili na Kurešček, kjer je Marija želela nekako skupnost njenega in Jezusovega srca? Ja, to je šlo kar nekako z roko v roki. Bom rekla, na koncu akademije, ob končani akademiji, sem doživela korenito spreobrnenje, predvsem je ključno tukaj Medžugorje. In potem nekako sem zajadrala v te, bom rekla, v prenovo v duhu. Tam sem začela obiskovati molitveno skupino, potem sem se udeleževala raznih seminarjev in tako naprej. Ključno pa je to, da smo živeli skupaj kot, kot sostanovalci, prijatelji, ki so s prijatelji skupaj, ki so pač ključni za moje spreobrnenje tudi, a ne? Poleg molitvenega ozadja, moje babice in tako naprej. In potem nekako smo se kot skupina večkrat odločili, da gremo tudi na Kurešček. In ne vem, jaz sem sama to dojemala vedno bolj kot en klic, Marijin klic, ker me je kar vleklo gor. Potem sem brala to knjigo Glas kraljice miru s Kureščka. Sem videla, da Marija želi tudi skupnost in sem tako malo za hec pa malo za res rekla, no, če bi bila pa v kateri skupnosti, bi bila pa v tej na Kureščku, ne. Zgleda je Marija vzela za res. In v bistvu se je zgodilo tako prelomno, no, 1. marec leta 2013. Sem bila dogovorjena za sveto spoved in pogovor z gospodom Janezom Wagnerjem, ki je takrat stanoval v Marijini hiši na Kureščku. In takrat pri tistem pogovoru spovedi, ne vem, takrat v kapeli, kot da bi se mi vse razjasnilo, tukaj te želim, nekako, tako. Potem sem ostala kar do svete maše, pred sveto mašo sem se malo tako razgledala po krajini in zaslišam v srcu glas, tukaj bo zdaj tvoj dom. In meni se je zdelo to seveda popolnoma nemogoče, a ne? In tako. Ampak naša pota niso božja pota, to se pravi, po tej sveti maši je gospod Košir pristopil do mene in je rekel, če kje imam pa ostale prijatelje in tako, če sem sama, se nekaj, da sem trenutno pač sama. In je potem povedal to možnost oziroma povabu, da če je božja volja, da bi, če bi prišli živeti na Kurešček. Zanimivo. Tako. In potem se je to kmalu zrealiziralo. Prišli smo v bistvu za belo nedeljo leta 2013 in potem je to že v bistvu skoraj 7 let. Takrat. No, kot sem del, vi ste se poglabljali zelo v ta Marijina sporočila. Kako jih razumete? Komu Marija največ tukaj govori oziroma katera so tista glavna sporočila, njeni poudarki in za koga? Marija je v svojih sporočilih omenila, da niso samo za Slovenijo, ampak za celoten svet. To se pravi, sporočila so namenjena vsem. Jo pa predvsem žalosti to, da ljudje prihajajo z vsega sveta, tako rekoč z vseh celin na Kurešček. Ljudje iz bližnje okolice pa ne vedo, kaj se dogaja na Kurešku oziroma, da se je Marija razodela na Kurešku. Kar je tisto glavno, kar je Marija poudarila, bi lahko rekla tako kot na drugih krajih, a ne, mati kliče svoje otroke nazaj k Bogu, se pravi, moje sporočila so odraz evangelija, živite evangeliji in moje sporočila, ki so odraz evangelija, se pravi, nas kliče nazaj k temu evangelskemu življenju in vsemu temu, kar nam Jezus polaga na srce. Poleg tega seveda kraljica miru, veliko govori o miru, naj bomo nosilci, delivci miru, naj uvajamo ljudi v delo za mir, potem o edinosti, naj vsak prispeva svoj delež k edinosti v cerkvi in tudi v družbi, o edinosti s škofi, o edinosti s papežem. Skoraj v vsakem sporočilu, en delček sporočila namenja duhovnikom, njenim ljubljenim sinovom in pa tudi nas vabi, naj molimo za duhovnike, da bo naše molitveno ozadje odgnalo sile zla, ne, stran, da bodo lahko duhovniki delovali v svoji službi in da bodo res lahko luč. Potem tudi seveda o molitvi, vrh molitve je sveta maša, ne, in tako rekoč takoj zatem premišljevanje skrivnosti rožnega venca, velikrat tudi tukaj na Kurešku Marija kliče k molitvi rožnega venca.
potem naj molitev podkrepimo tudi s postom. Večkrat, no, nekajkrat omenja tudi Janeza Krstnika, ne, spokorite se, spreobrnite se, ne, tako kot je on klical, naj tudi mi kličemo in naj pa seveda se tudi najprvo sami spreobračamo. Zdaj bom rekla, to so stvari, ki smo jih lahko slišali tukaj in tam. So pa štiri stvari, ki so pa, bom rekla, prav vezane na kureščok, ki jih pa Marija, kar jaz vem, ni razvedevala drugje. In sicer prva taka stvar je škof Anton Volk. Se pravi, v enem izmed prvih videnj je škof Anton Volk prišel z Marijo in Marija je opozorila, da je to svetniški škof, da je res veliko, veliko naredil za svoje duhovnike in skrbel zanje in je v nebesih njihov priprošnik. In pravi, k meni in k njemu se obračate v priprošnjah za duhovnike in pa tudi za nove duhovne poklice, pa tudi v vseh stiskah. Potem druga stvar, ki je bila razodeta na poseben način na Kureščku, je, se pravi, no, ena stvar je tudi ta klic k spravi, mesec maj 91 naj bo mesec molitve za spravo, potem, to je bilo pred tisto vojno, ne, leta 91, je klicala Marija že leta 90, naj se pripravlja ta mesec maj 91 za mesec sprave. Potem je hkratna posvetitev Jezusovemu in Marinemu srcu in Marija tudi pravi, zberite se v družine, v skupnost Jezusovega in Marinega srca, posvečujte sebe, župnije, družine in tako, hkratno Jezusovemu in Marinemu srcu, pravi, moje srce je pot k Jezusu. Potem je še prenova cerkve, Marija kliče k prenovi cerkve in sicer nam je dala tukaj dva zgleda, predvsem Frančiška Asiškega, naj se cerkev prenavlja v njegove duhovnosti in pa v duhovnosti Ignacija Lojolskega. Zdaj, kar je pa še zadnja taka stvar, a ne, to je pa še tudi, rekla, še bolj za prihodnost, je pa cerkev Svete Trojice, ki jo je oče Špelič videl. Ki jo bomo še omenili. Tako. Hvala. Gospod profesor, torej, ko slišimo, sporočila so namenjena ne le Slovencem, ne le slovenski cerkvi, ampak vsemu svetu in tudi vesoljni cerkvi. Kakšen je odnos naših lokalnih cerkvenih oblasti do Kureščka in do teh sporočil? Ja, to jaz težko rečem, ker nisem v vodstvu cerkve. Vsekakor je bil nadškof Šuštar od prvega dne dogodkov podrobno obveščen in on je zelo, zelo pravzaprav dobrohotno gledal na Franceta Špeliča. Mu je zaupal. Seveda, to je bil začetek teh sporočil, vsako sporočilo. Zlasti je to skrbel pokojni pater Marjan Šef, je najprej, preden se je dalo v javnost, prebral nadškof Šuštar. In šele, ko je on rekel, da ne vidi v tem sporočilu nič takega, kar ne bi bilo skladno z evangelijem in naukom cerkve, takrat je pa seveda tudi potem bilo dovoljeno ga razdeliti in seznanjati javnost tudi s temi sporočili. No, to, ta odnos škofa Šuštarja, odprt odnos, se je, je do konca njegovega mandata. Je zelo bil tudi navdušen in vesel, da bomo cerkev obnovili. In ko je bila 92. leta cerkev že obnovljena do te mere, da je bila možno jo tudi blagosloviti, je z veseljem potem on prevzel to in prišel 30. avgusta 92. leta na Kurešček, pospremil skupaj v procesiji Marijin kip do obnovljenega svetišča, svetišče obnovil, tudi blagoslovil. No in tudi naprej, ves čas, še potem naslednje leto je zopet prišel za letni praznik, zadnja nedelja v avgustu je vsako leto letni praznik Marije Kraljice Miru, tudi obletnica blagoslovitve obnovljenega svetišča. No, še dvakrat potem je tudi nadškof Šuštar vodil to slovesnost in seveda na poseben način je bil en velik korak v njegovem odnosu tudi do
Francita Špeliča in tudi s tem cerkve in dogodku na Kurešku, ko je Franceta Špeliča sprejel v duhovništvo in ga posvetil za duhovnika. Meni je večkrat rekel, ko sva se tako srečala in pogovarjala o tem, jaz nimam nobenega razloga, da mu ne bi verjel, da resnično to doživlja. Ker govori, nimam nobenega razloga. Ne. Zato je tudi na prošnjo oziroma na vprašanje pokojnega patra Marjana Šefa odgovoril pozitivno, pozitivno, ali se sme uporabljati ta sporočila za duhovno spodbudo pri srečevanjih in molitvenih srečanjih. Pravi, da se sme, ne, da se sme to. Vemo, se spomnimo. Na ljubljanski nadškof Šuštar je tudi ustanovil posebno komisijo. Potem pa to, komisijo tukaj je bilo mogoče malo drugačna, drugačen potek, drugačen dela te komisije, seveda, kolikor vem, ni bilo nobenega zaključkov, objavljenih. Je bilo pa nekaj motečih stvari, predvsem, ker so v isti koš, lahko rekli, mnogi postavljali še ne druga sporočila, ki so pa očitno bila vprašljiva in se z veliko... Sporedna. Sporočili, ja. Ki je dobil oče Spelič. Isto, je pri nekaterih prav to napravilo veliko škodo tudi sprejemanju in ocenjevanju dogodkov, mističnih dogodkov pokojnega očeta Franceta Špeliča. Kaj vas, gospod Košir, osebno najbolj nagovarja v teh sporočilih? Pred oddajo sva se pogovarjala, ste mi omenili nekatere preroške napovedi iz teh sporočil. Ja, to je res. Res nekatera sporočila sem tudi samo osebno doživljal. Recimo, mene je zelo nagovorilo vprašanje oziroma potrditev, da je škof Anton Volk svetniški škof. Takrat nihče ni o tem nič govoril. In seveda nekateri, ko so prebrali to sporočilo, posebej taki člani prenove v duhu, so rekli, moramo nekaj napraviti in zbirajmo podpise. In so začeli zbirati podpise za nadškofa s prošnjo, da naj se začne raziskovanje njegovega življenja. Takrat večino stvari, ki je pozdneje bilo objavljenih, ni bilo znanih. No, prvi odgovor na škofiji je bil, ja, takih je bilo dosti, nekako ni bilo nobene naklonjenosti. Staj, to ni bil nadškof, to je bil eden od uradnikov, bi lahko rekli, na škofiji. No, potem so pa niso odnehali, so pa še nekateri dekani stopili tudi v to akcijo, zbirali še naprej podpise in jih ponovno bolj z eno tako željo predstavili na škofi. Takrat se je pa začelo premikati. In seveda tudi se je odkrilo marsikaj, ker prej ni bilo niti jasno v javnosti, kdo je bil škof Volk. No, ampak prvo srečanje, prvo spodbuda je bila pa tu na Kurešku leta 90. To je res ena preroška, bi lahko rekli, misel, ki je bila sporočena tudi na Kurešček. No, je še cela vrsta drugih stvari. Mogoče v sporočilih je toliko krat posebej spodbuda, molimo za cerkev, za edinost v cerkvi, nevarnost, ki preti cerkev. Cerkev vdirajo nevarne temne sile in so že v cerkvi. Mi smo kar nekako taki, da smo to prebirali, takrat se je zdelo, vendar se sprotno je neka optimistična stvar, komunizem je padel in tako dalje. Pa se je potem 10 let pozneje izbruhlno in vemo, kakšnem položaju je cerkev danes. Veliko opozorilo, tudi za edinost cerkvi, za edinost med duhovniki in tako dalje. To je kar naprej se. No, mogoče tudi za preroška napoved, kaj bo v naši domovini. A ne? Osamosvojitev je bila čudovit dogodek in
tudi demokratična oblast. Vsi smo imeli veliko upanje, da bo zdaj res tudi slovenska samostojna država začela razvoj v eni resnično demokratični smeri. No, že 92. leta, 8. februarja, ta sporočilo pravi, nad jugom se zbirajo temni oblaki. To je jug Jugoslavije, Bosna, Hrvaška, začetek vojne. Sloveniji ne preti več vojna, vendar vanjo vdira nevarna duhovna tema. Prigrabiti državno oblast in škoditi krščanstvo bo njena glavni cilj. No, seveda prvo danes, se nam je zdelo to pa, kako danes, Peterle, krščanski demokrat je bil takrat še predsednik vlade, Demos in tako dalje. Ne. No pa že nekaj mesecev potem se je že začela velika sprememba, zmaga prav levičarskih sil. Ne. Hvala Bogu, če demokratično vodijo, tudi levica mora biti na oblasti in korigirati tudi desnico, ampak vendar enakopravno. In od takrat vemo, da je postala Slovenija res prizorišče težkih trenutkov tudi za cerkev in tudi temne sile, ki so v cerkvi povzročile tako veliko škodo. In kako dragoceno je bilo to sporočilo in priprošnja, da samo molitev in žrtev je tista pot, ki vodi k resničnemu spreobrnenju in zmagi nad temnimi silami. No, zelo zanimivo, da je Marija že pred 10-dnevno osamosvojitveno vojno dala sporočilo očetu Špeliču, kaj ne? In oče Špelič je vedno poudarjal tudi, da nas je ona zakrila, da je ta mogočna jugoslovanska ljudska armada imela popolnoma drugačen načrt za Slovenijo, ne? Tragične stvari, veliko bolj, kot so se zgodile, da nas je ona zaščitila. Zakaj? Ja. Ker smo menda bili zvesti, ali pa vsaj mnogi ljudje so takrat slišali njeno sporočilo, da naj se zbirajo menda po njenih svetiščih, molijo za mir, za spravo, nekako tako, ne? Ja. Vse se lahko še spremeni, je Marija rekla enkrat Gobiju, temu duhovniku, ki je zbiral v marijanovski gibanju, zlasti duhovni. Vse se lahko spremeni. Če je zadosti molitve in zvestobe, kot je bilo v Fatimi, ne, rekla, vojne ne bo, če bo tako in tako. Pa ni bilo. Druga svetovna vojna je bila še hujša kot no, tudi tukaj, recimo tudi pri nas v Sloveniji, prav ta nevarna situacija in prav takrat slišimo klic k molitvi. In kar veliko ljudi se je odzvalo temu klicu in resnično smo goreče molili tudi v tisti kratki 10-dnevni vojni. Ne? Prav med to 10-dnevno vojno je bila prva sobota, mislim, da je bilo 6. julija. Ne? Številne ceste so bile blokirane, jaz sem mislil, da danes pa ne bo nobenega gor, se ne bo upal. Ne? Pa se nas je zbralo gotovo 300. Tudi pater Radogost iz Maribora je pripeljal vso neke stranske ceste. Že. No in tudi ta dan sporočilo je Francesc Špelič dobil, ki Marija se veseli miru, ki ga uživajo vsi, ki imajo za kdor je v teh dnevih nemiren, naj moli. Zdaj se je zanimivo, se je bilo za prebret, kaj ne. Mislim, da je bilo to 6. julija. 92. leta. To je ena taka optimistična napoved, molitev se je uslišana. Vse se lahko še spremeni, kaj ne? Vse se lahko spremeni. Pomembno, da tudi pred papeževim prvim prihodom v Slovenijo leta 96, ne? Ja, to je tudi mene zelo nagovorilo. No, Francesc Špelič je bil tisti mesec april, je bil v bolnici. Ampak je doživel tisti klic, da mora
mislim, da je, ne vem, prvega ali kdaj, ni bilo ne prvega, prid na Kurešček, ringli. In je nekako soldev uspelo mu je, da so ga z bolnice pustili, šel direktno na Kurešček. In potem, ko se je vračal, še nekaj ga je spremljalo, se je oglasil tudi pri meni na Igu, ko sem bil ves nekako radosten in vesel, je doživel srečanje z Marijo in zagotovilo, veselim se sadov papeževega obiska, ki se pripravlja. In tudi bodo razočarani tisti, ki mislijo, da tega, teh sadov ne bo. No, da je bilo takrat nekako eno slabo vzdušje, slabo vreme, vse te dne pred papeževim obiskom, kar nekaj. Dež in tako dalje. Nezainteresiranost pri ljudeh. Tako se spomnim, kako so bili v vprašanju v Mariboru za mariborsko srečanje. Ni bilo prijav, ni bilo prijav do zadnjega. Pa se spomnimo, da ko je papež prišel v vreme, se je čudovito uredilo. Tik pred tem, ne? Tik pred tem, ja, pred tem. In dejansko smo kar začutili delovanje Svetega Duha. Nobene besede, nobene navdušenje, kjerkoli se je srečanje s papežem, tako da so bili sadovi že takrat več kot bogati. Meni je prišlo takrat na misel, poglej, pa je imel Oče. Marija, prav če je bila Marija, tako je Francetu to napovedala. Gospod Košir, v zadnjih dveh letih morda opažamo, da se tudi s priznanjem Medžugorja zelo veliko premika v pozitivni smeri. Marija je tudi dejala, da so sporočila iz Medžugorja in z Kureščka nekaka dopolnitev, da se dopolnjujejo, da naj jih jemljamo kot eno, kot en sam Božji nagovor. Ne? Kako gledate vi, Lidija, na ta sporočila v povezanosti z Medžugorjem? Ja, Marija je že v bistvu v tem prvem sporočilu, ki ga je dala na Kureščku, opozorila tudi na to, a ne? Naj bomo, oziroma naj se prebirajo, naj se berejo in pa živijo sporočila, ki jih daje tudi v Medžugorju in potem tudi večkrat v teh sporočilih. Tako da nekako je rekla, ne pozabite jih pozabljenih na policah, ampak da so to sporočila, ki imajo trajno vrednost in da na jih živimo in da se sporočila med seboj povezujejo. Koliko ste uspešni sedaj na Kureščku, ko živite tam, ko prihajajo ljudje, da jim morda kaj bližje predstavite ta sporočila ali kako delujete v tem domu? S kakšnim namenom? Ja, sigurno smo najprej na Kureščku zato, da skušamo uresničevati Marijina naročila in pa predvsem, da molimo na tem kraju, da se ta kraj posvečuje. Tako da je tudi veliko ene molitve, potem pa seveda, da se ukvarjamo z vsakim, ki pride na Kurešček. To se pravi, da poskrbimo za romarje, ki prihajajo. Večkrat imamo tudi skupine, katerim predstavimo Kurešček, tako da lahko še malo pobližje se seznanijo in zgodovino z življenjem očeta Špeliča in pa z vsebino sporočil Kraljice miru z Kureščka. To imamo v bistvu tako PowerPoint predstavitev in ob tem pripovedujemo. Tako da so ljudje velikokrat zelo nagovorjeni in res dobijo eno tako, rekla v kratki uri, res obsežne podatke o samem tem kraju. Gospod Košir, zanima me, ali ste vi takoj na začetku nekako verjeli, da se bodo stvari tako odvijale? Vem, da so bila tudi neka posebna znamenja na Kureščku, ki jih je Bog dal, nadnaravna znamenja v nekih trenutkih, ki ste jih tudi vi osebno videli na svoje oči, kaj ne? No, jaz nisem bil v začetku nič navdušen, tudi moram reči tudi drugače za izredne dogodke, nisem imel kakšnih izkušenj, tako da seveda nisem tudi sam mislil nikdar na to, da bi na Kurešku obnavljali cerkev. Še zlasti zato ne, ker so bili vsi poskusi prej neuspešni.
pred nekaj desetletji že, oziroma 60-ih letih je takratni župnik le skušal po spodbudi nadškofa Volka, ki je 62. leta, so ga gor peljali eno leto pred smrtjo, da je pogledal. In je potem zelo priporočil, dajte vsaj kapelo obnoviti. Kapelo obnoviti. No in to je, so slišali tudi nekateri izseljenci, rojaki v Ameriki in so zbrali nekaj denarja in ga poslali župniku. Župnik seveda ni mogel nič, ker mu niso dovolili in zdaj tisti denar, zdaj ni bilo to dosti, mogoče je bilo $1000, kaj ne. No takrat je to nekaj pomenilo, kaj ne, nekaj pomenilo. Pa se je potem začelo, viš, denar so dobili, naredili niso pa nič. Sem rekel, jaz ne bom šel tako smer, tudi da bi kogarkoli prosil za to. Vendar se je začelo drugače. Ljudje, ki so se zbirali k maši, zlasti v maju mestu, recimo ob sobotah, so avtomatično začeli kar zbirati nekdo je in prinaša darovi. To je pa za obnovo cerkve. Torej, vi niste nikoli organizirali zbiranje nikdar, denarja? Nikdar. No, jaz sem nisem malo vzeti ali ne. No, se je začelo zbirati tisti denar takratni še. Ne. In, no, potem se pa pravzaprav sem videl, da je resna volja veliko ljudi, ki molijo in so pripravljeni žrtvovati za to, da se Marijino sporočilo, kot so ga razumeli takrat v resniči, da se postavi cerkev in potem tudi dom. No in sem dobil pravzaprav moj prijatelj, arhitekt Jože Kušar, profesor na fakulteti za arhitekturo. On je bil pripravljen, se je zelo zauzel, je nekako imel svoj odnos do tega svetišča. Je barjan z barja doma, pravi, jaz bom za načrte poskrbel, pa bomo začeli, pa bomo za nos, pa jaz sem rekel, ja, to začne se lahko, ampak končati je teže. Potem dobro sva bila tako zmenjena, bomo pa najprej samo zidove, koliko jih je še rešili, pa provizorično streho. In se bo nadaljevalo, kadar bo možno. Samo, da bo cerkev rešena, ker še par let bi bilo, ne bi bilo več možno obnavljati v stari obliki. Ampak, ko se je začelo 91. leta to delo, zelo dober mojster Pelko iz Bleda je prevzel z velikim veseljem, do smrti je bil ponosen, da je smel to delo izvršiti. Se je se pa tudi darovi začeli prihajati. Tudi z mojstrom smo se zmenili, on mi je rekel, kadar boste imeli, takrat boste plačali. Ne? Tako da je, to sem sam čutil, da je dejansko tukaj Marijina vloga bila zelo navzoča, je nagovorila veliko ljudi, da so tudi majhne in večje darove začeli zbirati, da se je več ali manj to delo v dobrem letu tudi končalo, drugo končalo. In seveda to je bilo res, sem prepričan, to predvsem Marijino delo in želja, da se je ta cerkev obnovila. No, zanimivo, da je že skoraj na začetku prikazovan na Kureščku Marija tudi napovedala graditev nove cerkve, Svete Trojice na Kureščku. Pa me zanima, kako je sedaj s tem projektom, kako daleč je to, kje bo lokacija te nove cerkve, vem, da se je zbiral denar in da je že tudi rezbarija Svete Trojice pripravljena že več let, kaj ne, nekje na Igu. Ja, to cerkev Svete Trojice je bila nekako močna želja pokojnega očeta Franceta Špeliča. On je nekako zelo živel s to, tem prepričanjem, da bo in mora biti tukaj ta cerkev postavljena. Seveda, ni to enostavno, ni to enostavno. In do zdaj, seveda je, predvsem je odvisno seveda od tega, ali bo nadškof dal zadnjo besedo, da se lahko, ker to je že
od njega v veliki meri odvisno, pa ne samo od njega, ampak tudi od potreb. Od potreb, ne. Zdaj praktično ni nič narejenega v to smer. Razen, mogoče tisto je pa še kar zelo pomembno, da nam je uspelo dobiti tisti teren, kjer bi cerkev stala. To je nekje pod hribom. To je območje od romarskega doma, ko se pride gor ta prva hiša, bivša gostilna, tudi zdaj je, pa vse gor do cerkve. Tista planjava, posebej tam, tisti dolinici. In ves ta hrib, kjer je bil tudi v času seminarjev patra Jamesa Manjakala, tam šotor in vse tisti parkirni prostori. No, to smo dobili v last, je župnija lastnik, tako da za teren, ker je, vemo, da je to zelo, zelo predpogoj, da se lahko kakorkoli misli na to, ne bo težav. Kdaj pa bo? Jaz mislim, da moramo kar zaupati, ker je bilo rečeno v sporočilu molite, da bi dozorele razmere. Da bi dozorele razmere. Očitno razmere niso še dozorele. No, zdaj res se je premaknilo v Međugorju na boljše, na boljše. In Kurešček je pa tako povezan z Međugorjem. Ne, France je v Međugorju nekako bil nagovorjen in vedno živel tudi pod to vtisom, kaj se v Međugorju dogaja. In prav kot odmev tega, je so njegova doživetja tudi na Kurešku. Če bo kdaj, ko bo cerkev uradno priznala tudi međugorska prikazanja kot pristna, seveda je že avtomatično to tukaj. Ne more pa biti, da bi na Kurešku priznali, v Međugorju pa ne. Ker je prav presporočila z Kureška, stalno poudarjajo, no, večkrat France poudarjajo o Međugorju kot o pristnem dogajanju Marijinih posegov. Vi ste očeta Špeliča zelo dobro poznali in spoznali v času vajnih srečevanj in teh posebnih dogodkov na Kurešku. Pa me zanima, kakšen vtis je ta človek naredil na vas in ga tudi pustil, ne, sedaj je že nekaj let od njegove smrti. Pravzaprav jaz nisem bil nekako zelo z njim povezan, prej ga sploh nisem poznal. Tudi nisem bil nikdar v prenovi, v duhu. France je zelo dosti bil povezan tudi s skupinami prenove v duhu in prav prenova v duhu, člani so tisti, ki so pravzaprav omogočili, da je odmev njegovih doživeti potem nagovoril širše skupnosti in tudi najštevilnejši romarji v začetku, vsaj so bili člani prenove v duhu. In tudi danes večina članov tega karizmatičnega gibanja prihaja tudi na Kurešček in zelo nekako sodelujemo in se srečujemo. Jaz z njim nisem imel kakšnih tesnejših takih povezav, vendar sem se veliko krat srečal z njim tudi ob različnih priložnostih, zlasti, ko je prihajal tudi na Kurešček. No in recimo kakšenkrat sem bil tudi priča tistih njegovega res doživetja. Enkrat se spomnim, to je moralo biti, cerkev je bila že obnovljena in v cerkvi je bila pobožnost, češčenje in on je vodil, je bil tam pri oltarju. Jaz sem prišel v zakristijo in me ni bilo prej. Pa zagledam, on je klečal. Kar naenkrat je imel okrog in okrog čela isto krvave kaplje, prav res kot trnjeva krona. Ene. In je takrat padel. Nisem bil prej nikdar pri kakšnem tem dogodku podobno. Jaz sem ga bistil pobirati, mislim, če boje se slabo, ali kaj. Pa je bil, mislim, da pate rado gosti, bo je takrat pravi, nekaj bustimo. No in
nekaj minut tistega dogodka, ne vem koliko, ko je spet se nekako prebudil iz te ekstaze pa pokleknil, sem videl takrat tista velika sreča na njegovem obrazu. Velika sreča na njegovem obrazu. No, to, potem njegove stigme, sem ga obiskal v, to znaš, še v, na Koroški Beli, tam v Jesenicah. Prav takrat, vem, je bilo en postni čas, ne. No, sem se z njim pogovarjal in tako, in sem videl to. Takrat so bile izrazito odprte, ne. Izrazito, na rokah in nogah. Se je videlo, da je res to nekaj, eno znamenje, kaj ne eno znamenje. Tako več takih lep trenutkov, ki sem jih doživel ob njem, ki me je prepričalo, da je on resnično mož z mističnimi darovi. Seveda, če beremo življenjepis svetnikov, skoraj v vsakem resnično svetniškem življenju, ki je priznano od cerkve, so tudi mistična doživetja. Kardinal, sedaj kardinal, takrat je bil samo nadškof Rode, ki je bil enkrat na Koreško, je tako prišel samo kot na sprehod, pa smo gledali in v tejde zunanji kapeli Frenske, pa se je potem bi enkrat rekel, veš, če bi bilo torej v Italiji, bi bilo že vse priznano. Bilo že vse priznano. Ne. Pri nas smo pa bolj počasni, tako zadržani, pa ne moramo verjeti, kot pri Magdaleni Gornik, ne, da je resnično lahko tudi kdo med nami tako obdarjen s temi dogodki, ki nas nekako skušajo spodbuditi k tistemu resničnemu spreobrnenju in zvestobi. Ja. Izjemno je spoštoval očeta Franceta Špeliča tudi znameniti tržaški pisatelj, profesor Alojz Rebule, kaj ne? Tudi pisal o njem. Ja, tako. Pravzaprav profesor Rebula je dejansko z njim veliko komuniciral, sta postala kar prijatelja. On je videl, kar je tudi zapisal v Francetu, človeka, ki ga je Bog na poseben način se dotaknil. On mu je pomagal pri avtobiografiji in tudi pozneje, ves čas do njegove smrti, tudi javno nastopal in izražal svoje prepričanje, da je po njem resnično božje delovanje. Je tudi napisal, imam ravno tukaj, da pravi, ni treba, da je človek ne vem kako duhovno razgledan, da v Špeličevi avtobiografiji zasluti enega tistih primerov, ko režiser vsega izjemnega stopi iz svoje skrivnostne diskretnosti in iz skritega Boga postane vidni Bog. Mogoče res njegovo življenje to dokazuje. Ne? Vemo, mladost do 54. leta, ne? Ki ga je zelo potegnilo, tudi v takratni medvojno, sicer kot mlad fantič ni bilo še neč, ampak po vojni pa navdušen partijec. Do tistega trenutka, ko se sreča z Bogom 54. leta. 28-letni mož, oče dveh otrok. S tako službo, kot jo imel, jaz bi da zahtevala popolno zvestobo. In doživi ta nagovor, ta božji dotik, da postavi na kocko vse. Družinsko srečo, kariero in začne novo življenje. Z velikimi preizkušnjami. Ja, to ni bilo 94. leta, ampak torej, ko je že komunizem razpadel. Ampak v tistem obdobju najbolj trdega komunizma, tudi pri nas, komunističnega režima. Tako,
Ja, to je ena velika stvar, ena velika stvar. Ja, to je stvar. Čudež, že je to ne, da je iz komunista postal katoliški duhovnik, katoliški. Ne? In potem pa... še toliko let deloval, ne, kot duhovnik. Je res, kot je Rebula zapisal, da je ta veliki režiser Bog stopil iz te svoje skrivnostne diskretnosti in iz skritega Boga postane vidni Bog. Da je to Božje delo. Ja. Lidija, povejte nam, kdo vse prihaja na Kurešček in odkot vse prihajajo ljudje? Prihajajo z vseh koncev sveta tudi. In pa iz Slovenije. Tudi marsikdo pride pa reče, oh, prvič sem tukaj, ali pa kakšna skupina pride, naprimer so bili z Primorske, pa so rekli, oh, to je naše prvo župnijsko romanje na Kurešček, prvič smo tukaj, jaz tudi malo povprašam. Tako da tudi župnije organizirajo. Tako, tako, župnije organizirajo razne molitvene skupine, potem pa marsikateri romari, recimo iz Avstrije, iz Nemčije, grejo v Medžugorje in na poti se ustavijo na Kureščku, imajo potem gor sveto mašo in potem nadaljuje svojo pot oziroma ob povratku, a ne, se ustavijo na Kureščku. Tako da prihaja tudi vse posod, iz Amerike so prišli, zdaj samo v zadnjih letih, odkar sem jaz tukaj. A ne. Pravijo, recimo v prvih letih je bilo mnogo, mnogo romarjev, nekateri, ki so bili zraven, pravijo, da je bilo, da ni bilo to normalno stanje, to je bilo evforično stanje. A ne. Potem je pa Marija tudi že sama opozorila, tam okrog leta 97, da število romarjev upada in da je tudi malo pokarala romarje, a ne, vernike, da a želite izgubiti tisti blagoslov, ki ste ga prejeli. A ne. In nekako kliče, da bi res... da bi obnovili to zvestobo. Tako, da bi obnovili to zvestobo. In potem vsa ta leta nekako vedno novi ljudje prihajajo in vedno seveda nekateri ne zmorejo več prihajati, pa bi radi, pa so potem tudi v duhu povezani s Kureščkom, tako kot je Marija rekla, blagoslavljam še posebno tiste, ki ne morejo priti, pa bi si želeli in sem z njimi tam, kjer so. Ne? No, zanimivo, da sedaj, ko očeta Špeliča ženi pač nekaj let, Marijina obljuba, ali še zmeraj drži, je rekla, tukaj se bom naselila in delila mir, da bodo mnogi čutili njeno navzočnost na poseben način, je Marija ostala na Kureščku. Tako je tako. Na poseben način navzoča, ne? Tako je tako, Marija ostaje na Kureščku, na poseben način navzoča. Mene zelo nagovarja tudi to, čisto rekla, njeno prvo sporočilo, ki ga je dala na Kureščku, očetu Francetu Špeliču, zdaj, ko bo ravno 30-letnica, od takrat, ko je rekla, eden izmed prvih stavkov je bil, tukaj se srečujte z mojim in sinovim srcem. In tukaj, na tem, to bo milostni kraj, na tem kraju bom delila mir. A ne? Tako da marsikdo reče, joj, ko se mi vse zalom v življenju, pa ne vem več, kako naprej, vem, kam priti. Pridem na Kurešček in vedno grem z tega kraja pomirjen, vem, kako naprej, z enim mirom v srcu. In marsikdo tudi reče, jaz ne vem, kaj bi brez Kureščka. Tako da so res taki lepi vtisi, poleg tudi večjih, rekla tudi ozdravljenj, ki so jih ljudje doživeli gor, spreobrnen in pa božjih marinih dotikov. Ali se kaj beležijo ti sadovi Kureščka, gospod profesor Košir? Ja. Vi zdaj je tudi glasnik kraljice Tako, Vigo? Tako. Ta glasnik je tudi nekako vsaj malo ena takle prinaša prav dogodke, kar se na Kurešku. Čeprav seveda ima širši pomen kot marijanska pobožnost. Ne? Pa potem zlasti, kar je bilo tudi v sporočilih tolikrat poudarjeno, cerkev pa duhovniki. Vemo, da zdaj živimo v trenutku, ko je to zelo, zelo pomembno tudi za preživetje posameznih kristijanov. Tako da je dobro, da obnovimo ta sporočila, kaj ne? Ja, ja, to je dejansko, ko postajajo zdaj vedno bolj aktualna. Vedno bolj aktualna. Takrat, se pravimo, v tistem smo imeli drugačno situacijo, to je pa na poved tudi prihodnih časov, kaj ne, ki jih doživljamo tudi zdaj. Kakšen je vrstni red sedaj dogodkov v tem času na Kureščku? Skupine se morajo prijaviti, kako potekajo svete maše? Aha.
Jo, imamo, torej, seveda to je objava, je vprašljiva, kaj ne. Danes imamo manj možnosti, da ne vem, zlasti v teh medijih, recimo v družini ali tudi Radio Ognjišče, so kakšne novice ali pa kakšno to drugače, je manj tega, tako da... Sicer pa redno poteka sveta maša sedaj. Ja. Vsak dan. Gotovo, ja. Torej, Božja služba je praktično vsak dan, vsak dan. Tudi nekateri duhovniki prihajajo tudi maševati, tako da je ponedeljek, pa torek recimo, ponedeljek popovdne, vedno prihaja župnik, gospod Jože Razinger. Ob kateri uri? Ob treh popovdne. Ob treh popovdne, ob ponedeljki? Ob treh, torek je pa, torek, soboto je dopovdne, druge dneve pa popovdne. Torek pride dopovdne, že več kot 20 let, tudi gospod Miloš Košir, dolgoletni župnik v Trebnem, naj po Dobrniču, tako res z enim veseljem ene, in zvestobo. No, potem je tudi ob sredah maša, četrtki so pa rezervirani za različne namene. Prvi četrtek pred prvim petkom je popovdne, v sklopu tridnevne pobožnosti, četrtek, prvi petek, prva sobota ali sobota po prvem petku. Ne. Drugi četrtki so pa enkrat je molitev za, za sveto, spoštovanje svetosti življenja in splavljene otroke. To že kar precej časa prihaja, so povabili monsignorja Mira Šlibarja, da ima vsak drugi četrtek v mesecu mašo in molitev. Potem je pa še molitev za mir pa spravo, je pa četrti četrtek. Tudi vedno je maša ob šestih zvečer ali ob 18. uri, eno uro prej pa slavljenje. Kaj pa ob nedeljah? Ob nedeljah je pa vedno popovdne. Ob kateri? Redno ob treh popovdne, pozdneje, ko se ura spremeni na poletni čas, pa ob štirih so vse popovdanske pobožnosti do konca marca ob treh, potem pa ob štirih. To je pa redno. Seveda posamezne skupine so pa vedno, če imajo svojega duhovnika, imajo lahko tudi ob drugih urah in kadarkoli je, ali se pridružijo tudi tej redni sveti maši. Je pa seveda Korešček ena posebna točka, ker ne morete tako, greš mimo grede kakšni turistični destinaciji, pa se še tukaj ustaviš, kaj ne. Je potrebno kar nekaj ur, da se zaustaviš tukaj. In pravzaprav namen samo za Korešček. Res je nekaj tudi zanimivosti, kot je Trubarjeva domačina v bližini, Turjaški grad in tako dalje. Vendar, ampak sam Korešček je toliko to je zanimiv. Pa samo Korešček. Zunanja kapela poslikana na novo, ne? Ja, ja. Gospod Čemažar je to Čemažar krasno je uredil. Zelo, zelo dragoceno. Vi dajete zelo bogate razlage romarjem. Ja, ta, tudi eno tako sporočilna je ta freska, sporočilno močna, prav za cerkev v naši domovini in seveda tudi za širše. Bomo to predstavili v kateri drugi podaj. Ja, to pa. Lidija, še eno vprašanje za konec, ker ste proučevali ta sporočila, kako vidite prihodnost Koreščka? Ja, zdaj mogoče o svetih mašah. Marija je prav rekla, da bo, da želi, da je vsak dan sveta maša na Koreščku, da bo to velik blagoslov, ne samo za Slovenijo, ampak za cel svet. Tako da to je ena, bom rekla, velika stvar in da bo tudi tisti duhovniki, ki bodo darovali svete maše, da bodo še posebej blagoslovljeni. Tako da to je sigurno nekaj velikega in smo zelo veseli, da res imamo lahko vsak dan sveto mašo. Druga stvar, Cerkev svete Trojice, imamo tudi enkrat na mesec, vsako drugo nedeljo, po sveti maši procesijo v poletnih mesecih, v zimskih mesecih pa molitev, da bi dozoreli pogoji za izgradno Cerkve svete Trojice, po kateri Marija obljubila številne milosti spet, ne samo za, da bodo živele cerkve, ki so že skoraj mrtve, ne samo pri nas, ampak tudi drugod po svetu. In pa, da noben človek ne bo ustavil tega vetra in da je to
njena obljuba in da bo to izpolnjeno. Tako da nekako vidimo tudi prihodnost povezano s tem, da bo stala ta velika cerkev, da bojo zraven prostori za skupnosti Jezusovega in Marijinega srca, da se bo še več prostora uredilo za romarje in pa da bodo tudi, kot je baje oče Švelič videl, kakšne socialne ustanove, ker tudi vidimo, mnogi ljudje so v svojih stiskah zatečejo na kurešček, pa bi mogoče ostali tudi kakšen mesec, da si opomorejo recimo po kakšnih kolapsih v službah, smrti bližnjih ali pa kakšne duševne stiske, a ne? Ker Marija pa je rekla, to bo kraj ozdravljenja dušnih bolezni in rana. Ne? Tako da nekako vidimo, da je ena velika prihodnost v tem kraju za mnoge iskalce miru in pa tudi iskalce pravega Boga, bom rekla. No, tudi prihajajo razno razni ljudje, ki pravijo, ja, tukaj je pa dobra energija, ne, in potem jih mi malo probamo nekako na tak lep način, a ne, da se ne čutijo zavrnjene, jim povedati, da to je pa, da tukaj gor se je Marija prikazovala, da je veliko molitve na tem kraju in da to je res milostni kraj in tudi marsikoga smo že recimo na tak način pridobili, da se je začel seznanjati s katoliško vero, s cerkvijo in pa potem zdaj upamo, da bo tudi in tudi zanimati za Marijina sporočila, verjetno, ne? Tako je. Gospod Košir, za konec, kako se uresničuje ta Marijina obljuba? Kakšni so sadovi? Na tem mestu bom delila mir, to bo kraj ozdravljenja dušnih bolezni in ran. Kdor se bo z vero zatekal na tem kraju, v mojem sinovo srce, bo ozdravljen. Ja. No, gotovo tudi glasni kraljice miruje, prinašal in še prinaša mnoga pričevanja. Ljudi, ki so doživeli, da je tukaj en božji dotik in eno oporo in pomoč. Ne? Tu imamo tudi nekako molitveno družino Jezusovega in Marijinega srca, kot je bilo. Kar nekaj ljudi, se je povezanih v to molitveno družino in tudi molitvenih skupin. Mnogi, mnogi se obračajo z različnih stiskah, ki zaupajo v to moč molitve tudi na tem kraju. In ne zastojn. In ne zastojn. Številni doživijo prav na izreden način, da se jih je res, da se jim je obrnilo v hudi stiski, v kateri so bili na boljše in da so bili uslišani. To je gotovo, da je nekaj dragocenega. Seveda so predvsem pa duhovni sadovi. Ne? Mene kar malo nagovori to, recimo, gibanje v zadnjih, že kar letih, za posvetitev Jezusovemu in Marijinemu srcu. Se je bilo to vedno pri nas v 20. stoletju že Škof Rožman je eno in drugo. Ampak tu je zdaj smo pa doživeli eno tako obnovo tega zanimanja na drugačen način. Švelič je v svojih sporočilih slišal in da je moje srce je pot do Jezusovega srca, do sinovega srca. Zato prav, kot je bilo že rečeno, posvetimo se Jezusovemu in Marijinemu srcu, ker ti dve srci utripljata v istem ritmu. In Jezusovo srce, človeško srce je od Marije. Ne, od Marije. No, to je bila močna, nekako spodbuda, ki je prišla od Špeliča. Posebej nekateri duhovniki, zlasti v prenovi, so to takoj že 90. leta to razumeli. Ne. In začeli zbirati ljudi, pripravljati na posvetitev. No in iz tega se je razvilo tudi to gibanje, ki so ga škofje potem sprejeli, ustanovljena posebna komisija, ki jo tudi poznamo, ne, in je zelo veliko odmeva
Hvala Bogu, to je en tak močan sad. Vsekakor Kurešček bo, če gledamo na Marina sporočila in razvoj dogodkov do danes v prihodnje, postal še veliko bolj pomemben, ne le za Slovenijo, slovenski narod, slovensko cerkev, ampak za vso Evropo, tudi za svet, kaj ne, kot je Marija napovedala v sporočilih, tako spoštovane gledalke in gledalci, ne oklevajte, če še niste obiskali tega svetega, milostnega kraja, da ga obiščete. Želite še nekaj dodati? Jaz bi samo to dodala, se opravičujem. Marija je rekla večkrat, ne pozabite, ne odhajam z tega kraja. Od zdaj bom še bolj prisotna, čeprav me ne boste videli na tak način, oziroma se videl je samo oče Špelič, ali pa občutil na tak način, ampak bom govorila po dogodkih. Tako da Marija je obljubila, da bo to, tako kot ste dejal, vedno, vedno bolj milostni kraj. Vedno bolj milostni kraj. Hvala lepa obema, da ste se odzvala na naše povabilo. Priporočajte nas pri kraljici miru na Kurešču. Morda ne moremo toliko krat priti, ampak vsaj kdaj na leto pa obiščemo to svetišče in se posebej priporočimo kraljici miru. Ja. Lepa hvala, gospod Košir, lepa hvala, gospa Sušnik. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za tokrat za vašo pozornost v tej prvi oddaji Zasebna razodetja na programu Slovenske katoliške televizije Exodus. Predstavili smo torej Kurešček in poseben božji poseg na tem kraju in še danes posebno navzočnost Marije, kraljice miru, posebne priprošnice. Ne oklevajte, pojdite na Kurešček.